Kdo je ovca, pa še glup zraven? Lahko bi jih naštel poimensko, ampak ne bom. Nima smisla, nikogar ne želim osebno žaliti in proti nikomur izmed vas osebno nimam čist nič. Nikjer ne boste zasledili, da bom komu rekel ali pa napisal mrš! Idiot, ker enostavno tega ne počnem, pa bi si marsikdo to kdaj tudi zaslužil. Verjetno se spomnite te objave izpred meseca dni. Ta objava, čist brezvezna objava, je bila ena najbolj vidnih objav v skupini v mesecu oktobru. Avtor te objave je trolil mene in hkrati vse vas. Nekateri ste se seveda užgali takoj. Komentirali, lajkali, ampak ne vam zdaj razkrijem, da ste izpadali veliki telički, bomo rekel, da ne bom preveč nesramen. On je zapisal nekaj, kar ne misel. Kar je zapisal, pa misel marsikdo v skupini Združenje slovenskih stavničarjev. To, kar on trdi v tej objavi, dokazano, z matematiko, ne pije vodo. To, kar on tukaj zagovarja, ni res. In naslednji dan, 18. oktober, on mene klikne in mi napiše, a sem ti dobro reklamo naredil, treba poživeti malo to skupino. In jaz njemu nazaj, odlično. Da on se je prodal nekaj novih paketov. Tukaj še nisem vedel, da on je bil dejansko trol. Jebi ga, treba se na vsake tok malo spluvati. Ha, ha. In pa sem počasi začel dojemati in mu napisal, meni je super, če nekdo zagovarja nekaj, kar ne drži. Kaj misliš, da jaz ne vem, da je bolj pametno igrati single, kakor 10 parov? Jaz sem je zdel malo čuden, da bi res to mislil. No, hvala ti. In sem se mu lepo zahvalil za to super objavo, ki je sprožila ful ene interakcije, pobrala tudi me neke energije, ker spodaj v komentarjih so se seveda našli debili, ki so zagovarjali to, kar je on kao mislil. Tako da razumela se ena lepa debata in take debate koristijo skupini. Upam, da bo marsikdo izmed tistih, ki ste izpadali debili spregledu in ugotovil, kaj je point tega, kar zagovarjam. Varno, odgovorno in uspešno igranje športnih stav. V glavnem, normalno, logično in človeško je, da v neki veliki masi ljudi, kakršne skupini Združenja slovenskih stavničarjev, 8574 članov, so tudi, ne bomo olepševali zadev, tudi debili. Ampak to še ne pomeni, da bom toleriral neko primitivno obnašanje ljudi, ki niso sposobni nekega odraslega, kulturnega dialoga in zagovarjajo neresnice in neumnosti. Skupina Združenja slovenskih stavničarjev je skupina vseh nas. Jaz kot ustanovitelj skupine, nekdo, ki skrbi za animacijo, ki očitno to skupino uspešno vodi, glede na to, da skupina konstantno in konkretno raste. Nekdo, ki konec koncev denarno vlaga v to skupino, sem postavil neka pravila. In ta pravila bo treba spoštovati. Ko prideš v neko skupnost, kjer so vnaprej določena pravila, je ta pravila enostavno treba upoštevati. Ta pravila so določena v dobrobit vseh članov te skupine in zato, da je v skupini nek red. Zato, da ni to še ena skupina, kakršnih je na Balkanu milijon, kjer je polno nacionalizma, kjer se objavlja že dobljene tikete, s katerimi si nihče ne more nič pomagati. Kaj ti bo nek tiket, ki ga je nekdo včeraj zadel? Tega ne rabimo. Kaj ti bo nek tiket z 9 pari? Pa naj bo dobljen, naj ga človek zadane. Kvote 1,25, 9 parov gor na klika, to lahko vsak naredi sam. In takih tiketov jaz v naši skupini ne bom toleriral, ker nihče izmed nas na dolgi rok s takim tiketom ne bo imel nič.
Pa pol pridejo očitki, ja, vsak ima svoj način igranja. V redu, imej svoj način igranja, nared svojo skupino, objavlj noter, kar hočeš. V tej skupini tiketov, takih z 12, 30 ali pa sam 8 pari, ne bo. To ni nikakršna diktatura, ni cenzura. Že to, da dopuščam tikete 4, 5 pari, je kompromis. Kompromis, ki sem ga sprejel zaradi tega, da ta skupina ostane živa, da ostaja aktivna. Če bi bilo po moje, bi lahko objavljal en par, pa še tega bi bilo treba res temeljito analizirati. Ampak, ker je lažje pluvati, kakor delati dobre, kvalitetne stvari, je tako, kakor je. Ob tej priložnosti bi rad pohvalil vse tiste, ki napišete kadarkoli kakšno analizo. Kdorkoli bo pisal dobre stvari, se bo trudil, bo dobil moj respekt in recimo na tem mestu bi rad pohvalil Jureta Ramšaka, ne poznam ga osebno, videl sem, da je fant priden, da dobro piše analize in sem ga takoj del kot moderatorja. Podobna zadeva je recimo Vlado Lipovšek. Ne poznam tudi njega, ne, on je prišel v skupino, po trgu sistem kvote 2, jaz še zavedno mislim, da to, da je on prišel 10. kroga, je slučaj, ker enostavno ne verjamem v to, da je nekdo lahko dober sistemom kvote 2, ki je enostavno za nas vse prezahtevan. Lahko se ti poklop, lahko ga premagaš, ampak da bi to konstantno ponavljal, jaz mislim, da je nemogoče. Čeprav mislim, da je ta princip igranja nesmiselen, jaz njemu dam samo kapo dol, svaka čast. Člani skupine si želijo kvote 2 in evo ti, tudi ti si lahko moderator, deli še naprej dober, želim ti veliko sreče, imaš vso mojo podporo, čeprav se ne strinjam s tem načinom igranja. Seveda nista ona dva edina, ki pišeta dobre, kvalitetne objave. In res hvala vsakmu, ki se potrud za svoj tiket, analizo, objavo, kakorkoli. Ob tej priložnosti bi tudi pohvalil Žigata Venigerja, ki mi pomaga skrbeti za red v tej skupini. In lepo vas prosim, ne nam oziroma mi pisati, da smo katerkoli post objavo zbrisali po nepotrebnem. Za brez veze. Nobeno objavo ne bomo zbrisali kar tako, ker mi si želimo večjega števila objav. Ampak ne bomo pa tolerirali objave, ki niso v skladu s pravili in nikomur ne koristijo. Enako je z blokiranimi člani. Nobenega ne bomo blokirali po nepotrebnem. Želimo si čim več članov, ampak ne bomo dopuščali ljudi, ki ne spoštujejo nekih osnovnih, neprezahtevnih pravil skupine. Pa naj vam dam še ta zanimiv podatek. Manj kot 5% članov skupine, oziroma tistih, ki so bili člani skupine, je blokiranih. Pa še to vemo, koliko je fake profil, tako da večina blokiranih je itek fake profil, ki se je, ne vem, ali oglaševal, ali ni res dlje časa spoštoval pravil skupine, skratka, ni se mogel prilagoditi tej skupnosti. In tak pač nima kaj delati v skupini Združenja slovenskih stavničarjev. Medtem, da ne govorim o temu, da sem lani itak dal možnost, da lahko vsakega, ki je blokiran, sprejmem nazaj noter, ukolikor je pripravljen spoštovati pravila skupine. Za konec bi povedal samo še to. Skupina Združenja slovenskih stavničarjev je najbolj aktivna slovenska stavna skupina, v kateri je vsak dan aktivnih 70% članov. To je ogromen. In še naprej se bom trudil, da bo vsebina v tej skupini kar se da kvalitetna, kolikor je pač lahko. Pozivam vas, povabite vse frende, ki se ukvarjajo športnimi stavami v to skupino. Ker to je najboljša stavna skupina v Sloveniji in v njej se da dobiti marsikdaj, marsikaj zanimivega, ki vam lahko prinese denar, kar je na konec koncev tudi naš skupni cilj. Čeprav so težki časi, verjamem, da ti gre kdaj vse na kurac, da imaš probleme doma, v službi, mogoče šoli, mogoče te je glih kar zajebil zadnji par, mogoče si glih ta par prepisal iz skupine Združenja slovenskih stavničarjev. Mogoče sem ti ta par dal jaz. Ampak verjem, vedno ti želim najboljš, vedno ti želim, da bi rad zadev. Zato ohranjimo nek nivo kulture in se sporazumevimo normalno. Ne pametuj, ampak bod koristen.